Gospa županja, i kaj vi? A nič, da nas malo s fanti iz KBS-a tudi glumim. Da, tako i mi dva, ne? Mi da tudi malo glumimo, vsake toliko. Evo, danes se z nami županja občine Metlika, gospa Martina Leganje-Ježeković. Najprej hvala lepa, da ste se odzvali na naše povabilo, pa da smo lahko prišli k vam tu na Metliško občino, vse eno sobo, snemati to župansko epizodo. Hvala vam, sem vesela, da sem lahko z vami. Najprej morda bi vas vprašal, vi ste za prvi mandat, pa se bo treba za ta mandat nekak odločiti, da bote šli v to. Kaj vas je prepričalo, da ste šli letos kandidirati za županjo? Prepričalo me je to, da sem čez leta, ko sem bila občinska svetnica, pa potem tudi predsednica krajevne skupnosti, v zadnjem mandatu tudi podžupanja občine Metlika, prepričalo me je ena lasten vzgib v smislu, da je treba stvari spremeniti, na nek način izboljšati, dati celega sebe v to, da pokažemo, da z nami več ni neke zafrkancije, da se odločno postavimo na stran tistih, ki zahtevajo, ne, ki samo uslužno nekaj čakajo, ali bo kaj palo, ali ne, ampak da aktivno pristopijo k temu. Da se nekaj naredi. Točno tako. Da. Kaj ste pa videli, preden ste se odločili za kandidaturo oziroma preden ste tudi postali županja? Blaž, to bi ti rad zdaj seznal, kaj sem bila ja od malega, ali kaj? Pa da, idemo začeti od malega. Od malega, aha. Kje ste v šolo hodili in tak dalje? Da začnem tak, jaz sem bila rojena kot četrta punca pri hiši, se pravi, da imam tri starije sestre. I od malega sem se mogla boriti, ne, zato sem se dokazala, pokazala, da sem bila opažena. Začela sem hoditi potem v osnovno šolo Metlika. Tam sem že v prvem razredu bila predsednica krajevne skupnosti, aktivna, rada sem brala, izredno rada sem, spomnim se, da sem v drugem razredu prebrala v tistem letu 283 knjig, ker smo jih pisali, smo dobivali ene take čebelice noter pa to. Brala sem Aleksandra Dumaja, Karla Meja, se pravi Vinetu, Agato Kristi, ne? Vse te take stvari, ki so bile v bistvu knjige, ki so bile take, ki je bila akcija neka, ne? Ki je bil izražen nek pogum, neka smelost. Ne? Tudi takrat sem začela z igranjem v gledališkem krožku. S tem sem pol tudi nadaljevala v srednji šoli, hodila sem na srednjo kmetijsko šolo Grm, ker pač je bilo tak, ne? Vse tri starejše sestre so na nek način našle svoje druge življenjske poti, mi smo doma imeli kmetijo in je bilo pač se nekak pričakovalo, ne? Da bom ja tista, ki bo prevzela kmetijo in vso to dejavnost. V srednji šoli seveda spet nadaljevanje gledališke poti, s tem, da sem priključila tudi strastno igranje namiznega tenisa, streljanja zračno puško, tudi tekmovala, ne, obiskovala razno razne kraje po Sloveniji. Tako da, v tri leta v srednji šoli sem bila tudi v internatu, gor, ne, zaradi tega sem se lahko vse te dejavnosti prvoščila. Zadnji četrti letnik, ko več ni bilo starejših fantov v šoli, sem bila vozačica in tukaj Blaž, vozil me po tvoj ate. Res? Da, zatetno smo se vozili, on je imel eno tako plavo katro in z njim smo šibeli mi dva vsak dan proti Dolenski. To mi pa še ni povedal. Ja, glej, nekaj je mogel zadržati za sebe. Da, da, evo, zdaj vam pa zdaj več, bomo zdaj rekel, ko pridem damo. Kaj pa pol naprej, kje študij ste šli? Da, potem po maturi, ne, mi smo bili prva generacija, ki je delala pač splošno maturo, nepoklicno. Sem se odločila za univerzitetni študij agronomije v Ljubljani. Tu je šlo vse lepo, normalno, do nekak do razen prvih začetniških težav s matematiko v prvem letniku, to smo imeli vsi, ki smo prihajali iz negimnazij. Potem v četrtem letniku sem se tudi tam odločila na pobudo enega sošolca, sem kandidirala za svet, se pravi za študentski parlament Univerze v Ljubljani. In bila izvoljena kot poslanka biotehniške fakultete, ampak pot do tega je bila zanimiva, tako da je bila recimo tudi pot do županje zanimiva. Takrat smo v bistvu študentske volitve so potekale na način, da ni bilo nobenega volilnega molka. Ne? In tam preden si šel glasovati, ne, smo se postavili s svojimi pulti. Ne. Eni so taljali kemike, lizike pa take stvari. Ne.
Jaz sem od doma pripeljala 50 litrov metliške črnine, mama, teta, pa ne znam, kdo še v vas je pekel belokranjske pogače, da. So jih ob petih dali na vlak v Ljubljano, ne? In ob devetih so jih moji sošolci v Ljubljani na železniški postaji prevzeli, pripeljali še skoraj tople na, na faks. Da. In mislim, da je bilo normalno, ne? Da sem bila izvoljena z veliko večino. Da, seveda, ja bi tudi za vas volila, da pogače in metliške črnine. Ja, tako da, to je bilo to, ne? Seveda sem ja v tem času bila tudi v srečni ljubezenski zgodbi, ne? Mm-hmm. V času študija. Da. In potem, ko sem bila absolventka, sem bila tudi namestnica ministra za ŠOS, ne? Sem ostala mm-hmm. na šovu aktivno. Hkrati je bil pa to tudi že nek cajt, ko sem začela resno razmišljati o tem, kaj bom. Da. In se pravi, v času absolventa sem se poročila. V nadaljevanju tudi čez eno leto rodila in tako naprej. In tukaj pol moj študij, ostali so mi še 4 izpiti, pa diploma. Kot pri marsikomu malo zastav, ne? Da, da. Praktično je prišlo tudi do prevzema kmetije doma, se pravi, za neko eksistenco je bilo poskrbljeno. Vsi znamo, ki delamo na kmetijah, da dela je ogromno, ne? Je, da, da, da gre za eno tako delo, ko moraš biti res non-stop noter vpet. In sem na nek način misel na študijske obveznosti odložila. Ne? Ampak to vse eno, kot en črviček v tebi kljuje, vsakemu od nas, verjamem, da ko govorijo o teh večnih študentih, ne, da, da se vest v vsakemu morda, kada ki kaj ipak obglasi. Ne. Mm. In tudi ne, jaz sem potem v nadaljevanju se zagrizala v to, kar je ostalo nedokončano in tudi diplomirala, ne, iz agronomije. Tako da to priporočam vsem tistim, ki morda še kolebajo, ki nas mogoče bojo poslušali naš, ne, ampak naredite to za sebe. To je diplomirajte iz agronomije. Da. Izbilo diplomirajte, čas, glavnem, da bote srečni. Ja moram tudi še diplomirati iz agronomije, pa valjda bom letos do septembra. Ti si bolj priden, koliko vidim. A, pa tudi, mislim vsega je, kaj, kaj čem, študenti smo taki. Poleg vseh teh študijskih obveznosti je ostalo še kaj časa za kako zabavo in tak dalje, kake normalno, ne? Normalno, da brez tega ni šlo. Ne? Da. To, to je tisto, kar nas ljudi dela žive. Ne? Mm. To, obštudijsko, ne? Obštudijsko delo, se pravim, preko tega aktivnosti na študentski organizaciji ŠOVU. Sem bila tudi aktivna v prostovoljnem gasilskem društvu, športnem društvu, hkrati pa tudi pri podeželski mladini v Metliki. V odboru, tajnica, razno razne funkcije in to je bilo tisto, ne, ker ko zdaj za nas je malo razmišljam, ne, vse te obštudijske zadeve ti dajo res prepotrebne izkušnje, ki si jih na nek način pridobival skozi igro, ne, mimo grede. Ne. Potem, ko si recimo v takih malo zrelejših letih, ko sem sama zdaj, ne, vidiš, da te je to izoblikovalo v človeka, kakršen si postal. No. Da, vse pride prav, vsake da, izkušnje. Ne. Mogoče to tako deluje kot igrivo ali pa mimo grede, ampak potem vidiš, da, da si pridobil neke veščine, ki so tebi samoumevne, ne, tvoji sodelavci ali pa sopotniki na življenjski poti pa ne nimajo, jih ne premorejo in te je na nek način tudi nejasno, ne, kako to, ne. Da. To je. V bistvu se niti ne zavedaš, da ne, to pridobivaš, ne. Ti delaš takrat, ker ti je fajn, ali pa kaj češ nekaj delati. Pa normalno, ne, da. Naučiš se tega nekega improviziranja, prilagajanja, ker je tudi jasno, ne, da na našem svetu ne, niso najmočnejši, ne, tisti ali najpametnejši, ampak najbolj prilagodljivi tisti, da, ki zmagujejo. To je res, to je res. Kako je pa v vaše času zgledalo društvo podeželske mladine? Društvo podeželske mladine, jaz sem bila celo takrat še nepolnoletna na ustanovitvenem zboru. In potem smo začeli, bistvu, mi smo glih tisti, pač formacija našega odbora je bila tista, ki je začela se z organizacijo kmečkih iger. Hodili smo tudi daleč po Sloveniji, bili smo recimo, enkrat se spomnim, da smo bili Sveti Jurij ob Ščavnici, da je bilo tistim ful nenavadno, kako to, da smo mi kar iz Bele krajine prišli gor, ne? To še od Gornje Radgone, više gor ob Blagoškem jezeru je bilo pač ta, to tekmovanje. In njega sem si zapomnila potem, da sem
izmed vseh ekip, tam smo imeli pač eno igro, ko smo metali en škorn moški, ne, in izmed vseh ekip sem bila, je bila Metlika edina ekipa, v kateri je tekmovalka vrgla škorn dlje kot tekmovalec. Tako da, to so najbolj živi vrgli, ja? Da, jaz sem metala, ampak tudi recimo Sveti Gregor pri Ribnici, tam smo bili. Na splošno v Planico smo šli, evo, Planica je tako aktualna tudi, ne. Da ne povedam zdaj, ne, koliko je bilo potem opitih, dajmo reči, ne, ne kar te pit, ko grete v Planico, ne, da bote doživeli do v sta čar, ki ga da eno tako tekmovanje, ampak vsega je bilo, ne, bilo je predvsem tudi neka odgovornost, ne, do tistih, ki so bili z nami, do tistih, ki so bili mlajši. Ogromno napora je bilo vloženega v to, da bi mlajše pretegnili v delo v društvo, ne. In tudi potem pač ta generacijski prenos za nami je bil kar tak kvaliteten, tak da smo opravili dobro delo. No, to super, če se na novo generacijo stvari preda. Je nekaj, po mojem, najboljše, kak lahko zaključiš in daš dalje. To ti da uno gotovost, da si delal dobro. Da, ne? Da, sigurno. Da ni, pa tudi, da ni bilo delo brez veze, ne? Da. Za manj. Če se mora, da še mi zdaj poslovimo te študentskih let, imate še kak na svet za študente, zakaj izkoristi študentska leta? Naj poslušajo srce. Da? Pa ga bojo dobro izkoristili. To je to. Da. Preprosto. Tako. Da. Da. Kaj pa pol, ko ste doštudirali, kako je izgledala vaša poklicna pot? Moja poklicna pot je izgledala pač na način, da sem prevzela domačo kmetijo. Je približno tam 14 hektarov pa pol velika. Prevladuje vinogradniška proizvodnja. Mož je bil redno zaposlen, normalno. Da. Jaz sem pa pač delala in živela kot iz kmetijske dejavnosti. Obnovili smo vinograde, Blaž, ti znaš, ne, kak je to, ne? Je, to je posla, kar tak, ne, posla, stroška, i brige, i vsega. Po posodabljanju mehanizacije, traktori, ne, poročila, birokracija, ki vse to, da, ne, da. Na ta način in potem sem bila na nek način povabljena, so v meni videli osebo, ki bi lahko v kmetijski zadrugi Metlika prevzela delo in vodenje enote vinogradništva. V kmetijski zadrugi Metlika imajo 26 hektarjev pa pol lastnih vinogradov, pa potem imajo še 100 kooperantov, ki redno vozijo grozdje v klet, ne, ki je največja klet v Beli krajini. Da. In na nek način rasteš, ne, v svojem življenju, ne, iščeš neke nove poti, nove priložnosti, da sam sebi na nek način dokazuješ, da si živ. Ne. In meni se je zdel to kar tak en primeren izziv, da vidim, da sama sebe na nek način izprobam, preizkusim. Da, seveda. Ne. Čemu sem kos, ne, da moraš biti tudi siguren nekak v svojo znanje, ne, in svojo uno in je, pač sem bila potem 9 let v Kazi Metlika, zaposlena kot vodja vinogradništva, nekaj časa tudi vodja programa vino, odgovorna oseba za fitofarmacevtska sredstva, nabavo materialov in tako naprej. Ne. Precej tako raznoliko delo, bomo rekli, podobno kot doma, ne, ko, ko si sam, ampak precej širše, pa tudi posla imaš z ljudih. Ne. Da. Posla imaš z ljudih, posla imaš na način, da pride tudi do kakih konfliktnih situacij, da se ti ne razumljen, da ti ne razumeš in se naučiš nekega tega medsebojnega komuniciranja in iskanja kompromisov. Ne. Da. Zmerno se moraš potruditi, da človeka razumeš, ne, zakaj je on tak reagiral ali pa na kak način. Ne. Bilo včasih lažje, da samo ono trti obdelaš pa vino narediš. Da, da. Včasih bilo dosti lažje, ne, da tisto, bomo rekli, fizično narediš, ne, in ne rabiš razmišljati nič. Ne. Da. Da daš možgane na off, ne, in pa, ampak to je pač delo, ki se nikdar ne konča. Ne. Da, seveda. To traja, ne, 365 dni na leto. Podobno kot županstvo, evo, ne, verjetno je bilo to nek tak način, da sem rekla, da grem izdržati pod kap. Da. Je bila ena šola, je pripravništvo za županstvo. Recimo, ne. Kak je pa vaš pogled na slovensko ali pa belokranjsko vinogradništvo? Mislim, zdaj že par let, tak trend je, da se površine krčijo, se vinogradi sekavajo, se ne obnavljajo. Kaj bi vi rekli, tu je kaka rešitev ali
Kaj vi mislite, da bo iz tega? Ja, mislim, da je rešitev samo v povezovanju. Da. Ne? In v temu, da se ne rabimo izumljati neke tople vode. Ne? Mhm. Lahko gremo po vzoru brt, ne, ki jih toliko krat rečemo, ne, da so nam za vzgled. Ne? Ker, kaj mene najbolj boli, ne? Ko sem v brdih, pa probam vino, ki je po kakovosti primerljivo se z belokranjskim, ne? Oziroma še nižje, ne? Ampak njegova cena pa je petkrat višja, najmanj petkrat višja. Ne? Mi govorimo tukaj, da so buteljke ali pa steklenice po 5 evrov, ne? Tam v brdih izpod 25 evrov ne dobiš nič. Ne? In potem kot nek poznavalec iz tega področja si razočaran, ne? Ker nisi pač zadan, ne? Dobil tega, kar si pričakoval, ne? Ker pričakuješ pa na podlagi cenika, pričakuješ nek presežek. Ne? In tukaj se mi zdi, ne, da moramo mi sami začeti to lastno ceniti, da. Pa hkrati tudi se zavedati, da če podcenimo svoj pridelek, ne, da vplivamo vlastno skledo. Ne. Da. Se pravi, da vsi skupaj dvignemo na nek način ceno vina in pri tem ustrajamo, ne, da smo povezani na ta način. Da, ne. Seveda. Da ne moremo dobiti, ne vem, v Semiču modre frankinje pri nekomu za 3 evra pa pol, ne, pa pri nekomu v metliki za 8, ampak da vsi prodajemo po 10. To je pomembno, se mi zdi. Ne? In da to je preskok v glavi nas belokranjskih vinogradnikov. Ne? Ker potencijal nedvomno je velik. Ne? Je. In tudi vidimo naši hektarski predelki, ki so nizki. Ne? Mm-hmm. Znamo predela dobro. Ne? Odlični vinarji smo postali v vseh teh letih, se pravi, kar se tiče kvalitete in visoke strokovnosti nam ne more nišče očitati, ampak samo ta marketing, ne? Na kak način. Ne? To pač, res pa je tudi, da vinogradniške površine niso samo površine, kjer raste vinska trta, ne? So mnogo več. Ne? Da. Je to pač vides. Ne? Tako kulturna krajina, to je ena vrednost. Ki jo prenašajo. Jaz sem tako razmišljal, ne, enkrat lani, mislim, smo bili na eni vinski ekskurziji, pa smo probali par vin, pa razmišljam, dobro, bili smo tu pri treh vinarjih, vsi nekaj sloveča imena, pa ne znam, ne, nekaj so me prepričala vina, ena mi niso. Pričakeval si dosti več, ne? Pričakeval sem več. Pa razmišljam, ok, zdaj pa, če bi paš tako ekskurzijo šel v Belo krajino, pa bi si izbral tri vinare, pa ne nujno najbolj sloveče, pa ja mislim, da iz tega, kako ja poznam, ta vina bi bil zadovoljen. In potem sem mišljal, mi imamo tukaj, ne za 400 hektarov, mora da malo več, malo manj. In to je v primerjavi v slovenskim regi ali pa mednarodno nič. To ima ena kletma toliko, da. Ampak mi imamo, naša vina iz teh 400 hektarov konkurirajo lahko vsem slovenskim in mednarodno in vse dobivajo lepa priznanja na domačem pa na tujih ocenjevanjih. Tako da sem videl, da imamo tukaj res eno priložnost, da se cenimo naša vina in svoje delo. Ne? Da, prvo moramo sebe začeti ceniti. Prvo tu, ne? Da. Ne, onak, to je kao tretje, to je nujno zlo, ne? Mm-hmm. Pa tudi dojemati kot vinogradništvo na način, da je to sama muka, pa da je to, ne? Da. Ne bodi ga treba, ko ga mar se kdo, ne? Ta že naša lastna percepcija ni prava, ne? Mi bi mogli biti ponosni na to, ne? Da z veseljem rečemo Blaž drugič, ne, bili smo v Trtju. Da, ne? Da. Ne uno, da ko se drugi pogovarjajo, bili smo v Toplicah, bili smo na morju, bili smo na smučanju, ne, da mi unak skromno, ne, boljše, da ti ne povedam, ki sem bil. Zakaj, ne? Bojmo sami ponosni na to, povejmo, ne, in v končni fazi tudi, ko damo mi ta pridelek, se pravi vino, ne, bodi si v prodajo, bodi si kot darilo, ne, da res nek človek dobi občutek, da je to naša lastno, ne? Da je tukaj naš trud, naša muka in tudi naše misli so vpletene v končni fazi tisto kapljico, ki smo jo prodali ali pa dali. Definitivno. Ne? Da, definitivno. Tako morajo drugi sprejemati. Ne? In potem bojo tudi pripravljeni plačati, se pravi, višjo ceno. Ne? Bojo se, bomo rekli, pogajali, ne? Koliko mi še lahko spustiš, ne? Ker to je res, ne? Ko nekdo reče, koliko še lahko spustiš, ko dobi bila krajnica za 2 evra, ne? No, potem je to res milo rečeno, ne samo žaljivo, ampak... Ne. Da. Zadnjič je ne rekel na to temo, kako je težko vinogradništvo pa to. Je rekel, ni nam lahko, nam je pa lepo. Tako da, ja mislim, da je čisto lepo povzel... Kaj si vinogradnik misli o svojem delu, v bistvu. Niti lahko, ampak je pa lepo.
Da, in kaj je večje zadovoljstvo od tega, ne, ko pogledaš konc dana, ne, da. Vidiš ono lepo opravljeno delo, ali je 10 vrst trtja obrezanih, da. Ali pa, ne znam, porihtanih, onak, ne, sploh poleti, ko so zelena dela, ne, da, pa onak pošlihtano, ni lepšega pogleda. Noben park me ne prepriča, ne, ne vem, kje na svetu, na način, kot pa lepo obdelano vinograd. Da. Če zdaj morda malo presekamo, ja bomo zdaj postavil par vprašanj. V bistvu tak, ko vi prijete na Radovico kakemu kolegu, kolegici v Zidanco, pa reče, bo tako izpili. I vam ponudi črno ali belo, pa se morate vi odločiti. Tak bom vam ja ponudil za dve možnosti, aha, pa se boste vi za eno odločili. Dobro? Vredo. Evo ga. Prvo, črno ali belo vino? Belo. Belo? Kjera sorta? Sauvignon. Sauvignon? To ste imeli že pripravljeno. Ne, ne, to povedam tako, kot je. Ne? Imate ni... Doma Sauvignon? Imamo Doma Sauvignon. I ga z veseljem pridelujete, ne? Da. Vi tudi. Jagenček ali dojek? Jagenček. Kaj pa ovce ali koze? Ovce ali koze? Da. Ha. To tako nasplošno, ne samo za pečenko, tako čist. Blaž, jako sem bila mala, da. Sem bila stara 4 leta, sem težila atetu, da bi rada ovcu. Da? In on mi je kupil eno ovco, ne, Mika je bilo ime, in je imela tako zlomljen rep od zade, ne, iz tiste Mike, ker nisem pustila, da bi se klale, pa tak, ne, pač, da bi da. Imeli za pečenke, ne, smo prišli do 35 komadov. In jaz sem s temi ovcami hodila na pašo, redno. Da. Ne, vsak dan, brala knjige, in potem so tudi... tam prijatelji ali pa sošolci iz vasi prihajali k meni na pašo, ne? Da. In to so bili cajti, zanimivi cajti recimo, ne? Ko smo tudi srabot pušli, ne? Da. Pa klobasice pekli na ognju, pa hiše na drevesih delali, to je pač cajt pol osnovne šole, ne? Mm. Tako da ovca je najbolj bedasta životinja, kaj jih je, ne? Ona po 4-5 urah paše, Ko si jo htel zaterati v štalo, je prvo šla kokošen pojest, tista šrot, ne, in pojest, ne, tako da nikakor ne htela iti noter in ovca. Ovca? Da. Kaj pa poletje ali zima? Poletje. Je bolj toplo, ali? Poletje, to je pač tisto, kot da bi bili neki. Način, da smo bolj živi poletje. Tak, zeleno je vse, da, pa to. Da, da. Buhti vse od življenja, to mi je tak poletje vseeno. Kaj pa jutro ali večer? Jutro. Se jutro ja sem jutrni človek. Kdaj se vi zbujate? Zdaj v zimskem času se zbujam po 6. Da. V poletnem pa čim pride sonce. To govorim med tednom, ne? Da. Tam kake sobote, nedelje si malo vseeno tudi ja prvoščim, mm-hmm. da je dlje. Ampak poleti recimo po 5. Ja, še nisem tam. Boš, enkrat. Ja še raz spim. Ko diplomiraš, da se boš upam, da to še rano, da ne hitro diplomiram. Kaj pa morje ali gore? Gore. Kaj, vinske zaradi gore ali... dobro, vinske gore, to je gore. Da, ne. Tudi vinske gore, ampak gore na način, da so bolj pomirjajoče. Mm-hmm. Da je iz gora viden deleč na okolje, to, ne, da je bister pogled, ne, in da gore. Da, pa gorski zrak pa to, ne. Da. Kaj pa kava ali čaj? Čaj. Čaj? Da, zadnje cajte je metin čaj. Na občine Metlika. za pomirjati se. Da. Morda, če se zdaj še malo dotaknemo vinogradništva pa vina, kaj pa mirno ali peneče vino? Mirno. Mirno? Mirno vino. Sauvignon še skozi, da. Kaj pa, če morda pogledamo regije, mi smo tukaj v Posavju, ne? Da. Tada imamo polnem ostane Podravje oziroma Štajerska pa Primorska. Kjera bi izbrali? Ma, nekaj rajši bi Štajerce izbrala. Da? Da. Sem videl, da zadnje leta kar dvigujejo ta nek nivo, pa... Pa nekak se mi zdijo tako dosti bolj pristni. Da. Ne? Iskreno mi delujejo, bomo rekli, kot vinogradniki, da. Kot tudi nekdo, ki je pripravljen deliti svoje znanje. Ne? Mm. Hkrati so tudi izredno dostopni. Mm-hmm. Ne? Ni neke nadutosti pri njih, kot je mogoče, kada je
primorskih čutiti, čisto tak. Ne? Pa ne bi rada obžalila nikogar, upam, da vašega, ne? Mislim, ko ne bi gledali Primorci, da jim bom s tem obžalila, ampak tak, če že moram izbirati, bi rajši izbrala Štajersko. Da znajo presneti te zvini, ne? Ja. To, ja sem se to že parkaj zanaučil. Pričakujte nepričakovano da, po njih, točno ne? To. Ja, še zadnje, vino delati ali vino uživati? Vino delati. Baš ne boš vedel, da ja, marsikade, ko dobimo kake obiske, se naša mama čudi, kako to, da doma ni vina, ne? Da. Enostavno ga ne uživamo na način, ne, da, da bi se to pilo, ne? En liter vina je na teden pri nas dost, ne? Pa še to mora biti nekdo priti na obisk, ampak to je res uno za užitek. Da, da. Ne? In tudi marsikade, ko delam v Trtju, ga ne pijem, ne? Ne grem niti v zidanco. Ne? Da, se mi tudi v Trtju zidanci nijem enega litra. Sploh ga ne... Dumam po mamo. Dumam pa je, ampak v Trtju pa ni. Da. Ampak to je kozarček, ne? Da. Evo, to rubriko smo zdaj zaključili, gremo pa zdaj še malo, tudi poklicno pot smo zaključili, tako da dejmo se zdaj dotakniti tukaj, kje ste zdaj. Evo, mi snemamo in na občini Metlika. Kaj predstavlja za vas največji izziv v tem mandatu? Največji izziv za mene v tem mandatu. Za vse nas. Kaj bi se radi dosegli? Za, vi pa vaša ekipa. Da, za vse občane. Da. Radi bi... Največji izziv nam predstavlja staro mestno jedro Metlike. Na kak način ga oživiti in na kak način ga tudi revitalizirati. Da bo to eno stičišče in zbirališče, ne? Da. Metličank, Metličanov, se pravi občanov, ne? Naše občine... Hkrati pa tudi za vse ostale obiskovalce, se pravi za turiste, ki prihajajo v Metliko. Mi imamo čudoviti stari mestno jedro in želimo se ga ohraniti. Tudi v našem predvolilnem času pač ena izmed naših predvolilnih obljub je bila, ne, da bi staro mestno jedro zaprli za promet. Kaj v celoti? Ne, samo ta del tukaj, se pravi mestni trg. Mestni trg, govorimo o mestnem trgu. Da. In pač, da bi tukaj dobili eno tako promenado, dajmo reč, ne? Ker bi ljudje imeli pač prostor za srečevanje in ne, pogovarjanje. Hkrati s tem, se pravi starim mestnim jedrom, si pa želimo tudi ustvariti take pogoje, ki bojo nudili resnično pravo oporo podjetnikom, se pravi industrijske cone, do te mere, da bi prišla v Metliško občino pač dejavnost, ki bi nudila mesta delovna mesta se zvišjo dodano vrednostjo. Da, ker tega namanjka. Ne? Da, tega namanjka in konc koncev vse to polni tudi občinski proračun, ne? In ti da tudi tista zagonska investicijska sredstva za prihodnje projekte. Hkrati ob vsem tem povedanem tudi športni park Metlika, ne? Ker se zavedam, da brez kvalitetnega podpornega okolja, se pravi kulturno, športno in infrastrukturo, lahko zadržiš pač ljudi, da tukaj v Metliki najdejo svoj dom in se odločijo, da bojo tukaj živeli. Ne? Da. Sigurno je dosti takih kot si ti, se pravi mlajše generacije, ki razmišlja o svoji poklicni poti, ki razmišlja o svoji življenjski poti, ki si bo stvaril družino, kaj bo tu dobil, ne? Zakaj bi tu ostal. Ne? Da. Ob vsej tej kvaliteti, ki jo nudi to naše, dajmo reči, ruralno okolje, si želiš tudi neko sodobnost, ne? Da. Neko infrastrukturo, ne? da ti da gotovost. Ne? In predvsem na temu vidim, da je potrebno največ narediti. Da se Metlika ohrani, oziroma, da je privlačna za mlade, za mlade družine. Da je privlačno bivansko okolje, da. Ne? Da nekoga to potegne. Ne? Konč koncev, da vidi, da bo lahko njegova deca tukaj bodi si igrala fuzbal, rokomet, košarko, namizni tenis, karkoli. Ne? Da bojo imela tudi pač visoko kvaliteto, no? Obšolske dejavnosti. Ne? Seveda. Da. Zdaj ste že malo začeli z mladimi, imate še kakšne druge posebne cilje, ki bi želeli na tem področju jih uresničiti?
Mene veseli, ne, da so se mladi, bom rekli, v zadnjem letu nekak, na nek način prebudili, da so tudi skozi to svojo, dajmo reči, politično ne, aktivacijo začutili, da je un moment, ko morajo tudi oni biti nek sogovornik, pa vplivati na, na, na politično dogajanje oziroma v končni fazi, da oblikujejo svojo prihodnost. V Metliki imamo kar precej društev, ne, ki deluje na tem področju. Ne. In vidim, da tudi med sabo so začeli lepo sodelovati. Tako da da, računam predvsem ta angažma mladih, ne, da bojo oni povedali tisto, kar si želijo. Ne. Da, mi smo pa zato tukaj, da jih poslušamo. Ne. V končni fazi, da, da upoštevamo tam, kjer ga lahko, ne, njihovo mnenje. Da niso to samo, bomo rekli, fešte, organizacija da, da. Koncertov, ne, v, v smislu, koliko bomo mi dobili, ampak da tudi začnejo razmišljati, kaj pa mi lahko damo. Ne. Kaj lahko ja, kot vsak posameznik prispeva k temu, ne, da bo v Metliki čez 10 let bolje, lepše. Ne. In v končni fazi, da bo tudi, ko se bo nekdo pogovarjal ne, na takem mestu, ko smo zdaj mi dva, da bo rekel, da onda sem naredil pravo potezo. Ne. Torej, kaj bi želeli več od mladih? Kaj bi želela več od mladih? Samoangažiranosti. Da. Samoangažiranosti, da pridejo, da rečejo, da povedajo, kako si oni to predstavljajo. Ker, ko si mlad, razmišljaš drugače. Ne. Da. Razmišljaš na svoj, samo svoj način, hkrati pa nimaš vseh tistih informacij, dajmo reči, ali pa izkušenj, ki jih imaš pa morda čez 20 let. Ne? In glih pri temu prenosu, ne? Da. Po navadi zašteka, ne? V komunikaciji. Ne? In to pomeni samo, da se moramo res poslušati pa med sabo. Ne? Da, navadi, en drugega. Da, da. Da se, pol ne, da se že v štartu ne rečemo, ne, to pa ni možno, ali pa to se ne da. Ne? Da se prav skomunicira, v eno in drugo stran. Da, ne smemo reči, to se ne da, ne? Moramo reči, mora biti, kako bi se dalo. Ne? Da. Pa temu se prilagoditi, ne? Eni in drugi. Ne? Hkrati razumeti tudi, da morda kdaj ni glih vse tako enostavno, pa tako preprosto, pa predvsem zmerno se stavimo pa tudi pri tistem ključnem vprašanju, s čim, koliko bo to koštalo. Ne? Da, da. To je, ne. Ampak vsak bi se mogel, ne znam. Ne. Res, tam, ki misli dobro, želi dobro, naj se aktivira. Kaj pa med sebojno povezovanje na, na področju Bele krajine? Kaj pa, vidite tu kako priložnost oziroma neizkoriščen potencial? Da, Bela krajina je seveda, mi delujemo kot ena regija, ne? Marsikdaj nam gre na živce, ne, ko nas tam tlačijo ne, z jugovzhodno regijo. Ne. Da. V končni fazi tudi po razvitosti. Vsi znamo, kakve so plače v Novem mestu, ne, kak je standard tam, ne, da, drugačen, ki so nad poprečjem slovenskim, ne, mi pa tukaj. Ne. In normalno, da je ključno povezovanje, sodelovanje, tudi verjetno, ko ste se pogovarjali tako se županom iz Črnomlja ali pa Semiško županjo, so tudi oni rekli, da tu je ogromno potencijala, ne? Da. Da že med sabo do zdaj smo dobro sodelovali in pa tako bo sigurno tudi v prihodnje na način, da skupno nastopamo do državnih inštitucij. Ne? Da, da skup dvignemo nek glas, ne? Zdaj pa do zavrkancije, dajte nam to tretjo razvojno os, ne? Drugač bomo šli, ne znam, bomo šli z avtobusih v Ljubljano pred ministrstvo za infrastrukturo, pred Dars, ne znam, kaj pa bomo kopirali. Ne? Enostavno več ne vemo, na kak način naj povemo oziroma rečemo, da je konc za frkancije. Da, ne, da si to zaslužimo, ampak da to zahtevamo. Ne? Da. Ta povezava s svetom je za nas nujna. Mislim, da skupaj nastopimo da. Pri tajnih takih zadevah. Da. To je ogromna cokla, ne? Bodi se na gospodarskem področju. Ne? In tudi, če bi pač ta cestna infrastruktura bila tak, na takem nivoju, verjamem, da ne bi govorili ne? Pač o begu možganov ne? Iz Bele krajine. Ne? Da bi to marsikoga prepričalo. Ne? Da. In da bi tukaj videl tudi priložnost, ne? Da bi to ostal. Hkrati pa tudi, seveda, bi bili dosti bolj privlačna destinacija za gospodarstvenike, kot smo pa trenutno. Definitivno, da. Ne? Smo to malo odrezani. Te Gorjanci, ker ena... Da, preprekaza. Čeprav pravijo, da ne, meje so le v glavi. Da, ne? Da so to tak. Ne, pol ure čez Gorjance, po svoji se ti dosti vidi, po drugi strani se eni trikrat toliko vsak dan vozijo na šiht, tako da
Je tak, ne, pač te ovinke, po moje. Če je bilo pure po avtocesti, je drugače kot pure čez Gorjance po ovinki. Da, pa še signala ni, da se ne možeš niti po telefonu pogovarjati, da bi še recimo kakve klice opravil čez Gorjance, jih ni možno, čeprav ja. Prevčerajšnjem, ko sem šla v Žalec na eno izobraževanje, sem prišla čez Gorjance, 25 minut, ne, sem šla zjutraj. Potem sem pa od Višnje gore naprej do razcepa Kozarje stala, vozili smo se 10 na uro, vstali pa tak dalje in sem tam porabila skoraj več kot uro, ne, na tistem kratkem delu. Ne. To je tak, tanke se tanke gužve, tanke se stavi, nima veze, kje je to. Da. Lahko da, lahko metliki na krožje, lahko je na Gorjanci, lahko je pred Ljubljano, ne? Da, to nas pač mora krepiti v neki potrpežljivosti, ne? Da ni se odvisno od nas. Evo, če morda počasi zaključujemo. Kaj je več, ali kaj? Pa da, se da hitro prešel cajt, da. Res. Jaz še eno, 2-3 vprašanja imam za vas. Resna? Tak, a kako boste odgovorili? Zdaj ni umelo, da so resna. Dobro. Zakaj biti županja? Zakaj biti županja? Da. Zdaj, da delaš dobro za ljudi, ki ti zaupajo. Kratko je drnato. Tako. To je to. Super. Kaj pa imate kak na svet za mlade še? Prej ste nekaj rekli, sredite srcu, bi kaj spremenili, dodali še kaj. Kaj bi ja želela mladim? Da. Želela bi jim to, da bi imeli to, kar mnogi manjka. Ne, da bi imeli cajt. Da. Za veselje. Ne. Za upanje, za nek pogum življenjski, ne, ker le to jih bo pripeljalo do uspeha, da bi imeli cajt za ljubezen, pa da bi imeli cajt za življenje, predvsem to. In ja, super, lepo povedano. Zdaj pa še ena stvar, ki verjetno marsikoga iz občine Metlika pa širše zanima. Zdaj, vi še skozi snimate podžupana, podžupanje, ne. Zdaj ne bom rekel, da mi povejte, koga imate v mislih, sem tak, okvirno, kjerega spola bo. Koliko jih je v očem spora? Kaj, bo podžupan ali podžupanja? Kaj se lepše sliši? Pa, no, podžupanja, ja. Ne znam. Za županjo, kaj se lepše čuje? Da imate podžupana. Da. To je ono, da. Ne bo te nič rekli, ja? moram ja reči. Imamo 19 ne, članov občinskega sveta in zdaj bi pač tvegala, ne? Da, da. Dobro, bo te rekli, da se lepše bi izgledalo, da je podžupan. Dajmo to pustiti za cajt po pustu. Dobro. Ja bom tak zaključil. Pravite, da bi bilo lepše. To je največji misterij trenutno v Beli krajini in mene moram reči, da me to res izredno zabava. Da? Ker tudi sama sem bila imenovana v marcu. Ne? Aha. Tako da marci je en tak spomladanski mesec, ne? Ko se narava prebuja, ko je to nek vir novega življenja. Ne? Da. In verjamem, da bo tudi imenovanje mojega podžupana, črtica podžupanja, ne, da. Vneslo eno tako vznemirjenje v belokrajski prostor, tako da čakam marca. Da, znači, zdaj imate še cajt, da dokter ti zrihtate, porežete, prevežete, razmišljate malo in pol, ko bo to zrihtano. To, ja najboljše da tako rečem, ljudi pomirite se, ne. Da. Podžupanja bo, ne, in tudi vinska vigret bo. Da, evo, super, ja mislim, super še do konca, tako da najlepša hvala za ta pogovor, sproščen. Tukaj pri vas na občini Metlika. Ja vam želim in v cela ekipa KBŠ-ja, da bi ta svoj prvi mandat izvrstno opravili, pa če bo treba še drugega. Bote pomagali, ne? Bomo, definitivno. Super. Hvala, lepa. Hvala lepa. Srečno sem.